Pozdravljeni, učenci in učenke! Danes bomo pri spoznavanju okolja izdelali uro iz kartona. To je naš mali projekt. Kaj pa bomo potrebovali za izdelavo? Potrebuješ trši papir, šestilo ali pa večji okrogel predmet, svinčnik, črn flomaster, barvice, škarje, trši barvni papir, ter buciko, plutovine za mašek, gumo ali radirko. Sedaj si vzemi nekaj časa in pripravi potreben material za delo. Lahko ustaviš posnetek in pripraviš material. No, sedaj pa bomo povedali, kako se ura naredi. Če želiš, lahko ustavljaš posnetek in delaš postopno, lahko pa si posnetek ogledaš do konca in potem narediš uro. Na večji trši papir moraš s šestilom narisati krog. Če nimaš šestila, pa lahko obrišeš kakšno okroglo posodo ali pa mogoče tisto škatlico za trikotne sirčke. Okrog kroga pa pusti malo prostora, da boš na koncu lahko narisal še dekoracijo in torej uro okrasil. Tako, sedaj ko imaš krog, ga prevleci s črnim flomastrom. Nato pa s črticami označi številčnico ure. Najprej označi, kje bodo številke 12, 3, 6 in 9. Poglej si sliko. Vse črte najprej nariši s svinčnikom. Ko pa si z razporeditvijo zadovoljen, pa prevleci črte še s flomastrom. Pri delu bodi natančen. Dopolni še ostale manjkajoče črtice in številke. Pazi, da je med številkami približno enaka razdalja. Pri delu bodi res natančen, da boš izdelal čudovito urico. Sedaj pa bo potrebno med števili narisati še manjše črtice, ki bodo ponazarjale minute. Med številom 12 in 1 nariši 4 črtice na približno enaki razdalji. In ne pozabi, najprej si označi črtice s svinčnikom, nato pa jih prevleci s flomastrom. Prejšnji postopek ponovi med vsemi števili. Torej, nariši med vsemi števili 4 črtice. Najprej s svinčnikom, nato pa s flomastrom. No, in sedaj je na vrsti dekoracija ure. Okrog ure nariši poljubno dekoracijo in jo pobarvaj z barvicami ali flomastri. Bodi ustvarjalen in po svoje okrasi uro. Na koncu še vse skupaj lepo izreži. Tukaj najdeš nekaj idej različnih dekoracij ur. Poglej si jih, ali ti je mogoče kakšna posebej všeč. Sedaj pa te čaka še ena naloga, in sicer iz tršega papirja moraš izrezati dva kazalca. Lahko jo poljubno pobarvaš ali uporabiš barvni papir. Upoštevaj, da je minutni kazalec nekoliko večji od urnega. Položi manjši kazalec na večjega in ju na koncu prebodi z bucko. Prosi starša za pomoč. Kazalce lahko podložiš s tanko plastjo gume ali plute, odreži delček plutovinastega zamaška, da se bodo kazalci lepše vrteli. Nato pa z buciko preluknaj sredino ure. No, in sedaj imaš na zadnji strani štrlečo buciko, ki jo mora zaščititi s plutovinastim zamaškom, gumo ali pa radirko. Izberi tisto, kar imaš pri sebi.
Izdelek je pripravljen za uporabo. S pomočjo ure lahko vadiš in nastavljaš čas. Koliko pa je ura? Na tem posnetku, sedajle na tej urici, je ura 3. Če bi govorili, da je to zjutraj oziroma po noči, če pa govorimo po dnevi, pa je ura 15. Ali rečemo včasih pogovorno 3 popovdne. Kako ti je šlo? Si zadovoljen, zadovoljna s tvojim izdelkom? Prepričana sem, da si izdelala čudovito uro. Uro pa shrani, ker jo bomo uporabili tudi na video srečanju in z njo nastavljali čas. Hvala za pozornost, lepo se imej in veliko se smej.